Rekli ste tudi, da so evropski projekti glaven vir dohodkov za delovanje manjšine. In ste sami priznali, da primanjkuje usposobljenih kadrov, ki bi jih znali pisati. Imate načrt oziroma kako nameravate zapolniti to vrzel? Tako da, recimo, če gre, bi lahko rekel, da začnem z enim vrtičkarstvom. Pri SSO-ju tega smo napolnili, tako da smo dali Alberta, da ni samo Ivo Korva v Trstu, ampak da je tudi Albert Devetak. Mislim, da tukaj je Zveza katoliške prosvete, Franko, pa da vam potrdi, da marsikaj in je samo tudi združenje Cerkvenih pevskih zborov potrdi, da smo nekaj uredili glede tega. Z Albertom Devetakom je veliko stvari za narediče. Meni, jaz sem to dal kot poizkus, ker se doba, da bojši, da se najprej poizkuš, naredi en poizkus, moja strategija bi bilo, da bi prav bil en urad za to, zapravi, da bi bilo eno, glede, da potrebuje prispevke, etc., bi bilo treba ustanoviti eno društvo zato, ker lažje dobi prispevke in tem uradu, da vse organizacije se sodeluje s tem uradom, da potem delate evropske projekte. To se bo izvedlo, imate v načrtu? To je moj načrt. To je moj načrt, ne letos, ki so volitve, če bojo me potrdili, bo gotovo med mojimi prioritetami v drugem mandatu. Tako.